Ste že kdaj poizkusili tako mesnate kandirane pomaranče? Po tem receptu jih lahko naredite sami doma. Potrebujemo 2 bio pomaranči, ki jih dobro umijemo s sodo bikarbono. Iztisnemo sok iz pomaranče, ne da bi preveč poškodovali mesa. S pomočjo 2 zobotrebcev dobro prebodemo vse olupke. Vsako polovico zrežemo na 4 enake dele. Pomaranče damo za 24 ur v mrzlo vodo in med tem vodo 3-krat zamenjamo. Damo na mrzlo. Ne samo na mrzlo. Po tretji menjavi damo toplo vodo damo kuhat in mora vreti 5 minut. Pustimo, da zavre in ko bo vrelo, mora vreti 5 minut. Potrebujemo 430 ml sveže iztisnjenega pomarančnega soka. In 430 g sladkorja.
dodamo našim pomarančam, dobro premešamo in na štedilnik. Kuhamo pol ure ali vsaj toliko, da pomaranče postanejo zares mehke. Pomaranče vrejo pol ure, ugasnemo ogenj in jih pustimo, da se ohladijo v lastnem soku ali celo čez noč. Ko so se pomaranče ohladile ali če so počakali čez noč, jih damo na mrežo, da se odcedijo in tako pustimo še 24 ur. Vmes enkrat lahko obrnemo in so skoraj narejene. To zgleda malo dolgo, ampak resnično se dela samo. In rezultat je vreden. Vreden poizkusa in vreden dela. Pomaranče se bodo tako sušile. Jih pokrijemo s peki papirjem, da ne bi slučajno na njih prišel prah. In pustimo 24 ur. Vmes enkrat lahko obrnemo. Iz ostanka soka bom naredila odličen pomarančni liker. Približno enaki količini pomarančnega soka dodamo žganje. Zapremo. Premešamo. Pustimo 2 do 3 tedne in precedimo. Boljšega pomarančnega likerja težko dobite. Po 24 urah so pomaranče pripravljene, da jih izkusimo. Joj, gledajte, kako so lepe, so polne mesa. Tako jih povadjamo v sladkorju. Zakaj vse jih lahko uporabimo? Najprej, če pade cuker, je to rešitev pri roki. Zelo dobra rešitev. Potem, ne morete verjeti, kako se to dobro prilagaja siru. Če vi na tanko narežete in date ob kose sira, boste vedeli eno več. Če to zmiksate in zmešate v sladko testo, bo vaše testo dobilo noto, kateri se boste težko odrekli. In lahko zamešate vse pecivo. Vse pecivo, kjer je naprimer pomarančna lupina, če dodate eno samo pomarančo, en sam kos kandirane pomaranče, bo okus res popolnejši. Tako da zgleda dolgo, ampak res vse se samo dela. Jaz vam priporočam, da probate enkrat. Bolj boste videli, da boste to večkrat še in še ponovili. Kandirane pomaranče
zapremo v hermetično posodo in v hladilniku nam trajajo zelo dolgo. Res zelo dolgo. To je to. Še boljše kot pomaranča. A nič grenko. Ni grenko. Cukr direktno v možgane. Najboljša kandirana pomaranča. Ta recept ne dobite nikjer, ker sem si ga sama izmislila.